George Gregory, Gregor, zdravo. Pozdravljen. Svež primorski glas slišimo. Ja, tako, hvala, ja. Si novinec na glasbenem prizorišču ali ne? Ja, v bistvu tako bo rekel, kot let nazaj sem precej pel v teh zborih pa oktetih, ampak sem takrat začutil, da ni bila več to glasba zame, tako da sem v bistvu za 10 let bil neaktiven v glasbi. Sem pa vsem celim tem obdobju že ustvarjal te svoje komade in zbral pogum leto spomladi in je to dozorelo in dal to iz sebe, no, nekako tako povedano. In kdo se skriva za umetniškim imenom George Gregory? Kdo se skriva? Ja, ne vem, mislim, jaz sem te komade prepletam tako z, bi rekel, romantiko in z zadevami, ki jih sam doživljam v življenju, ne. Takrat, kot največkrat pride, ko je kakšno zlomljeno srce ali kaj takega, pride kakšna inspiracija, ne. Torej si romantik? Ja, tako je. Ne nazadnje je tudi naslov tvoje prve skladbe The Romance. Je to romantična ljubezenska izpoved? Tako, ja. To je v bistvu nekako, vsaj v teh začetkih, so res moji komadi tako sestavljeni, da so govorijo o meni in o dogodkih, ki so se meni zgodili in so dobesedno, kot si rekel, tako izpoved. Ja. To je tvoja prva skladba. Kako razmišljaš naprej? Je materiala še več? Ja, materiala je. Kot pravim, sem jaz v bistvu že 10 let nazaj napisal prvo svojo skladbo in potem sem imel tako obdobje, da sem ustvaril pa nisem. Nisem pa nikoli bil v okolju, kjer bi bili, tako bi rekel, pevci pa glasbeniki samostojni, da bi lahko se na koga uprl in v bistvu to nekako čakalo ves ta cajt. Letos spomladi pa sem se opogumil, sem šel do Tinkare Kovač in mi je v bistvu ona pomagala na teh prvih korakih in malo v petju in potem mi je pomagala najti, s kom bi sodeloval za to posneti, za narediti ta aranžma. Tako da v bistvu tri skladbe smo že posneli in ena je prišla ven in zdaj dve pridejo zelo malo, no, to zimo. Bo pa ta prva sedaj tudi v našem radijskem etru, zato George Gregory, pošli nam neke romantike. Hvala. Close, like no